Olimpija je doma pričakala nogometaše Gorice, tokrat je izjemno oslabljena, kajti manjkali so v vezni liniji Zajc, Kapun in tudi Darjan Matić. Manjkal je še vedno poškodovani Šporar in Olimpija nedvomno tokrat ni bila v tako veliki vlogi favorita, kajti Gorica nedvomno je ekipa, ki zna presenetiti, ampak začetek dvoboja je bil na strani Olimpije, tole je že prva večja priložnost po kotu domačih nogometašev je prišel do strela Mlinar, izkazal se je gostujoči vratar. Še ena akcija Ljubljančanov, poskušal je Henty proti svojemu bivšemu klubu, bil je tokrat izjemno motiviran, ampak do gola ni prišel. Je pa gol padel v 21. minuti, po podaji Babiča iz kota je na prvi vratnici zatresel mrežo Mitrović, ki je izkoristil napako v obrambi Gorice za 1:0. 24. minuta, še ena kombinacija Ljubljančanov, še ena prekinitev in ponovno je udaril Nemanja Mitrović. Takole velika priložnost za Ljubljančane in nesebično je podal Bajrić, Mitrović pa je povišal prednost Olimpije. Do konca prvega polčasa še dve akciji. Najprej je še enkrat streljal Mitrović po novi prekinitvi, skorajda že dosegel hat-trick, zapravil izjemno priložnost, nato pa še sodniški podaljšek prvega polčasa, lepo preigravanje Novogoričanov in po podaji Enova je zaključil Tajder in zabil enega izmed najlepših golov nedvomno v letošnji sezoni. 2:1, polčas v Ljubljani, Gorica je znižala tik pred odhodom v slačilnice. Drugi polčas je najprej priložnost za Ljubljančane, to je bila lepa kombinacija po levi in priložnost za Marka Vukčevića, ki pa je tokrat streljal nekoliko previsoko. Nova napaka v obrambi Goričanov, do žoge je prišel Vukčević, ki je podal pred vrata, Henty pa je bil najspretnejši in žogo potisnil mrežo, lep zadetek tega nogometaša, ki je zabil svoji bivši ekipi. Še enkrat je prišel do akcije, do priložnosti Henty. Takole se je obrnil in preigraval, na koncu pa meril nekoliko čez gol. Tudi Goričani so poskušali z napadi znižati zaostanek. Najprej je streljal Martinović, imel je lepo pozicijo, ampak preslabo za vratarja Brljaka. Še enkrat je prišel do strela tudi Slivka, ampak Mitrović je rešil najhuje in rešil tokrat zadetek za Gorico. Do konca pa še ena obetavna akcija, tokrat za Goričane, Innocenti oddaleč nekoliko previsoko in tekma se je končala. Olimpija je kljub temu, da je igrala oslabljena, zmagala brez večjih težav, kmalu povedla in slavila s 3:1. Ja, zelo težka tekma, ekipa Gorice je zelo močna. Nismo jo glih dobro poznali zaradi tega, ker vsaki pol leta imajo drugi igralci, ampak smo se pa pač mi pripravili znotraj ekipe in na koncu zmagali. Risultato penso che sia giusto, perché l'Olimpia ha meritato la vittoria. Veliko smo delali na prekinitvah, ker smo vedeli, da so nevarni v tem elementu igre. Nažalost smo ravno tu izgubili tekmo. Zmaga Olimpije je danes zaslužena, je pa res, da smo dobili gole na prelahek način in po naših velikih napakah. Per pareggiarla purtroppo un errore difensivo ci è costata la vittoria, il pareggio almeno.